V preteklosti je bil vpliv ljudi na planet Zemljo neznaten. Danes pa se že z vesolja vidi morje luči na senčni strani našega planeta in na žalost prevečkrat dim gorečih gozdov. Podnebne spremembe, ki jih je povzročilo človeštvo, so več kot očitne. Za tako veliko močjo človeka stoji tudi njegova velika odgovornost. Potrebno je razmisliti o ceni kakovostnega življenja, ki ga delimo z ostalimi. Že leta 1970 so na pobudo senatorja Nelsona izpeljali prvi uradno zabeležen dan Zemlje. Na prireditvah in čestilnih akcijah je takrat sodelovalo okoli 20 milijonov ljudi. Namen je bil dojeti pomen lastnega in za nas trenutno edinega planeta, s katerim potujemo skozi vesolje. Ali ga bomo uničili, ali pa bomo skupaj hodili po naši življenjski poti. Mnoge organizacije v svetu danes sestavljajo omrežja na temo Dneva Zemlje. Znana revija Forbes je objavila vrstni red v ekološkem smislu najčistejših držav na temo ekološka pestrost, vode, ekosistemi, toplogredni plini in tako naprej. Prva je Švica, druga Švedska, tretja Norveška. Šele 15. je Slovenija, kljub svojem bogatstvu gozdov. Na 20. mestu je Hrvaška, ZDA pa so danes šele na 39. mestu. Iz vsega tega je razvidno, da nas glede okolja čaka veliko dela, vendar smo lahko kljub temu ponosni na našo zeleno deželo. Današnja bogata slika slovenskih gozdov je odraz načrtnega in strokovnega dela z gozdom. 22. april, dan Zemlje, je primeren čas, da gozdari in ostali s številnimi dejavnostmi po Sloveniji opozorimo mlajše generacije na vrednost zelenega bogatstva, ki jim ga bomo nekoč zaupali. Lep pozdrav. Z nami v studiu je Božidar Ipavic, univerzitetni diplomirani ekonomist in drugače kolesar. Lahko malo več poveste o tem? Ja, pravzaprav sem se tako zaljubil v kolo že v mladih letih, da sem pravzaprav vsa leta svojega službovanja, ki je pravzaprav, imam do pokoja še nekaj let, ne, samo praktično sem se vozil ves čas v službo s kolesom. Kako so pa drugi gledali na to? Moram reči, da so se čudili, ne, da tudi v večjem snegu ravno tako se vozim s kolesom. Ne. Vse so me na dvakrat, trikrat kar v redu padlo, ne, tudi, ampak ni bilo kaj hujšega, sem preživel. Ne. Kolikor smo se prej pogovarjali, ste tudi v turizmu aktivni. Ja, ukvarjam se s turističnim vodništvom in sicer sem lokalni turistični vodnik v Mariboru. Imam tečaj za vodnika in tako in se ukvarjam s tem. In to kar uspešno, mislim, mi je zelo veseli to delo. Ja. Danes, ko se pogovarjamo o dnevu Zemlje, mi pade na misel, da ste s tem, ko kolesarte, ko ljubite turizme, tako naprej, povezan z naravo. Povejte malo tudi, vi imate še neko drugo funkcijo, najboljše, kar sami poveste. Ja, trenutno si prizadevam za odraslo skautstvo v Mariboru. Ja? Ja, in sicer imamo odrasli skauti v Sloveniji svojo organizacijo, Zveza Bratovščin, odraslih katoliških skautov in skautin. In kako vlogo imate vi? In jaz sem tu v Mariboru, bi rekel, inicijator tega odraslega skautstva. Smo že tudi, delujemo tudi, sicer bolj počasi in tako dalje, in vabimo nove člane, ne, ki se nam bi pridružili. Jaz sem zelo navdušen, ne, in zdaj, če se nam bo pridružil še kdo, smo zelo mala skupinica, ampak če se nam bo še kdo pridružil, bomo zelo veseli. Aha. Vi ste na tem področju zelo izkušeni. Torej, če ste že dalj časa v tem, potem sigurno malo boljš poznate organizacijo in zgodovino. Ja, jaz sem pravzaprav skaut že od leta 92, od leta 93. 93. leta sem jaz dal obljubo in sem potem nekih 7-8 let deloval pri mladih skautih, pri ZSKSS. Potem pa sem se odločil, da bom delal za odrasle skaute in sem nekako od leta 2001 se bolj posvečal odraslemu skautstvu. Uh-huh. Ja. In kaj pa pravi zgodovina na to temo? Ja,
odraslo skavtstvo, oziroma skavtstvo je pravzaprav nekako od leta 1907. Takrat je bil prvi skavtski tabor, ki ga je imel na otoku Brownsea ustanovitelj skavtstva Robert Baden-Powell, angliški polkovnik. In sicer je zaznal željo do pustolovščine, ki je bila latentna v mladini. Mladina je brezciljno se potikala po cestah, ni našla veselja do življenja. On jih je pa zbral, popeljal v naravo in jim dal veselje do pustolovščine, jih navdušil za ideale, moralne ideale viteštva. In od takrat je skavtstvo v svetu v nenehnem sponu. In takrat, od takrat naprej organizacija, skavtska organizacija nenehno raste. In čeprav je bil on v vojski, kolikor jaz to dojemam, potem to ni ta organizacija podobna vojaški organizaciji. Niti slučajno, ne. Res, da je sprva so bili priročniki, torej mladina je brala priročnike, ki so bili za vojaško službo. Polkovnik pa je ugotovil, da v bistvu mladini, da je v bistvu mladini želja do pustolovščine in potem jim je pa dal možnost, da se družijo, da se družijo v naravi in da uživajo v naravi, hkrati pa uresničujejo ideale ljubezni do bližnjega. To se pravi, ne z namenom za vojaške namene, ampak z namenom, da se mladina druži in da se oblikuje svoj značaj, da se oblikuje svoj značaj z delom v naravi. Ne? Torej so potem lažje našli svoj smisel delovanja in življenja. Ja, torej mladina je skavtstvo sledila predvsem iz tega razloga, ker je videla, da gre za ideale viteštva, pomoči bližnjemu, predvsem službi domovini in pa zdravo, da to pomeni zdravo življenje, zdravo pustolovščino, to, kar si vsak mlad človek želi. Uh-huh. Vidim, ja. Da je tudi vaše uniforme so zelo tako upadljive, če lahko malo več poveste, torej o tem imate tudi neke znake. Ja, skautski kroj, kot se imenuje skautska uniforma, nekateri zavračajo besedo uniforma in pravijo, to je kroj. Je tudi prav tako, res je to je kroj. In sicer nosimo slovenski skauti barvo krajinske lilije. Torej, skauti Slovenije so se odločili za to barvo. Je to simbol, lilija je pa simbol viteštva. Tukaj gor vidimo lilijo, ne? To je lilija, ne? Lilija je viteški simbol, krati imamo dve zvezdi, levo in desno, z 10 kraki, skupaj je to 10 skautskih zakonov. In pa na sredi je tule igla, bi rekel, kompasova igla. Se pravi, simbol skautstva, skautstvo je v bistvu viteštvo, skautstvo pomeni veselje do življenja, pomoč bližnjenju, ljubezen do svojih soskautov, kako tudi do vseh ljudi. In to je tudi zapisano v skautskem zakonu. Uh-huh. Sabo ste prinesli tudi, imate nek znak, če ja, še malo poveste, kaj je to? To je v bistvu zastavica, taka skautska zastavica in tule gor vidimo podobo bobra. Zdaj, mariborski odrasli skauti smo v nekem trenutku izbrali ime Dravski bobri in zato je tule gor podoben bober, tule je samec, tole je pa samica, zato je zraven tale znak, ne, da se ločita. To je tako, ja. To se pravi žensko in moško odraslo skautstvo. Mislite, da ste uspešni pri vzgajanju mladih v teh idealih, ki ste jih omenjali? Ja, jaz sem deloval, kot sem že rekel, pri mladih skautih od leta 1993 do nekako 2001-2002. In mislim, da smo v Mariboru postavili zelo soliden temelj mladinskemu skautstvu, medtem ko odraslo skautstvo pa še čaka. Upam, da bo tudi odraslo skautstvo uspešno, vsaj tako, kot je mladinsko. In
Veseli smo, v glavnem, vsi, ki so bili kdajkoli pri skautih in sem jim bil voditelj, smo zelo dobri prijatelji še danes. Čeprav so bili takrat stari mogoče 7 let, danes so pa že 20 in več, ne? Tudi 25 in 30 so že nekateri. In z vsemi se dobro razumemo, se pozdravljamo in smo nerazdružni prijatelji. To kaže, da smo skupaj doživeli lepe stvari. Želim vam še obilo prijetnega druženja in ustvarjalnosti. Glede na to, da se praznuje Dan Zemlje, bi bilo lepo, če bi še kakšno sporočilo dali mladim gledalcem za ekrani TV Exodusa. Ja, zavedati se je potrebno, da v naravo ne prihajamo kot gospodarji, ki tolčejo po mizi, ampak prihajamo kot gostje, ki seveda se držijo pravil gostitelja. Zato seveda v naravo ne gremo z motorji, ne odmetavamo smeti, ne povzročamo hrupa, ne delamo škode, ne onesnažujemo, ne zastrupljamo, ampak v naravi spoštujemo dnevni red živali, rastlin, ne odmetavamo smeti, pospravimo za sabo, ne delamo hrupa in tako dalje. To se pravi, narava je dom drugim živim bitjem, divjim živalim in rastlinam, zato moramo to spoštovati. Se pravi, moramo biti nekako vljudni, ne? Skromni oziroma ne oholi, ne smemo biti, kako bi rekel, ja, nesramni, ne, v tujem domu, tako. Tako da je potem to, ja, na nek način naš skupen dom ali pa celo tako, pravde. Torej, narava je, ima svoje lastne zakonitosti in teh seveda nimamo pravica kar tako kršiti in motiti njihov dnevni red, kajti to se nam lahko vse nekoč maščuje in dobro vemo, vse ni potrebno, da se ponavljamo, ne? Vemo vse, ne? Upam, ja, da se še kdaj vidimo v studio in hvala, ker ste bili naš gost. Prosim, z veseljem. Ja, bodite pripravljeni. Vedno bi pripravljena. Načine reorientacije poznate, ne? To je s pomočjo sonca, ne? S pomočjo zvezd, s pomočjo mahu, ne? Na severni strani je mah. Potem imamo pa kompas tudi, ne? Kompas. Potem so še pa lahko orientiri, to se pravi, če znani orientiri. Ja, vozne. Uh-huh. Ja, vse. Vse. Ja. Mrtvi. Mi našteješ par vozlo? Tovorni, kavbojski, osmica, oni stromniški, napenjalni, skraševalni. Odlično. Znaš vse te tudi napraviti? Znaš tudi napraviti? Ja, nekateri. No, bravo, dobro. Dobro, eden najpomembnejših je pa mrtvi. Ta je najpomembnejši. Mrtvi, pa osmica. Ker z osmice tudi mrtvega lahko naredim, ne? Ja, lahko gremo na drugo točko? Lahko. Ok, lahko. Bipi. Bipi. Kaj to za en pozdrav? To je naš skautkin pozdrav. Torej, videli ste skautkinje, kako se reče? Skautinje. Skautinje. Ja, skautinje. A sta sestri? Tak ne, smo pa pri skauti, smo pa vsi bratje in sestre med seboj in na taki način se mi smo tudi vzgajamo drug drugega, da živimo mlajši z starejšimi in smo drug z drugim povezani. To pomeni, da ste v nekem sistemu, torej kdo koga vodi, uči, kako je s tem? Ja, mi smo Združenje slovenskih katoliških skautov in skautov.
In potem več po enotah, ki jim rečemo stegi, smo razdeljeni v tri starostne veje. Najmlajši so volčiči in volkuljice, so stari od 8 do 11 let. Potem so izvidniki in vodnice, so stari od 11 do 15 let. Potem še pa popotniki in popotnice, ki so stari od 15 do 21 let. Potem dalje pa smo v bistvu tisti, ki se odločimo, pa smo potem voditelji, ki nekako potem vodimo oziroma vzgajamo, sovzgajamo te mlajše naše brate in sestre. In kje ste zdaj, kje si ti, v kateri skupini si ti? V srednji izvidniki in izvidnice. Ja, in vi, v kateri, kaj ste pa vi? Jaz sem več pri skautih, imam funkcijo načelnica Mariborske regije. Danes sta zelo aktivni. Kaj ste počeli danes? Bili smo na eni orientacijski poti. Boš Lara povedala, kaj so te aktivnosti? To je več točk, na katerih se počnejo oziroma se izvajajo različne dejavnosti. Med potjo, med prehodom iz ene točke na drugo. Kake so to dejavnosti? Naprimer, da moraš določiti kaj ali pa da moraš poiskati neko vrvico, moraš do naslednje točke narediti ne vem katere vozle. Pač. Pokažeš en vozo pa poveš, za kakšen namen služi ta vozel. To je kavbojski vozel. Kakšen vozel? Kavbojski. Kavbojski vozel, aha. To različne namene. Če hočemo naprimer kakšno vejo ali pa kaj. Pač nataknemo gor, pa imamo tako naštiriti. Pri vaši dejavnosti se vam verjetno veliko dogaja, veliko se družite. Ste prijatelji? Recimo jaz imam več osebno pri skautih res, tako je najboljše prijatelje, najboljše izkušnje prijateljstev. Tu smo res povezani, ne, res tam od 8 let stari, pa potem ne vem, kako dolgo pač ostaneš kot voditeljem, tam 25-30 leta starosti. Ne vem, jaz sem res dobre izkušnje, se med sabo zelo razumemo. No. Ja, vedno pa ne gre tako, kot načrtujete. Se zgodi, da je kakšna neprijetna ali pa smešna zadeva, kakšna prigoda? Se zgodi tudi, imam izkušnjo, ko smo enkrat bili z volčiči, pa smo morali ponašati pa skakati po eni nogi, pa so ravno tam pri bolnici, tam v okolici in so ravno prišli tisti varnostniki, da pač, da je zdaj ravno noč, mislim večer že, pa da če smo lahko malo tišje v to, pa smo morali potem drugo pot obrati do tiste pravega cilja. Tako da ste malo prestrašili varnostnike pa tiste v okolici. Ja. Tako da danes potem aktivno praznujete, torej slišal sem, da dan zemlje za vas ni samo 22. april, ampak da je dan zemlje vsak dan. Lahko malo več poveste o tem. Uh-huh. 22. april je svetovni dan zemlje, ki ga tudi skauti praznujemo oziroma ga obeležimo kot naš poseben dan. To so z različnimi akcijami, ne vem, kakšne čistilne akcije, da ščistimo kakšen poto, kakšen del gozda, potem ne vem, ali gremo vsi kaj v naravo, imamo kakšne posebne delavnice, ne vem, da delamo naravna mila, naravne zobne paste, zbiranje papirja. Mislim pa, nam narava res del vsak dana, ne. Aha, no, to bi bilo fajn, tudi če bi meni prišli kdajkaj počistiti, bi bil zadovoljen. Ja, tudi imamo skauti služenje, kar pomeni, da tudi pridemo narediti dobra dela. No, tudi mi smo večkrat kaj čistili in vem, da je bilo pol na koncu vedno veselo. Torej, želim vam, da bi to akcijo do konca veselo speljali in obilo uspešnega, ustvarjalnega dela in prijetnih dogodkov. Hvala. Nasvidenje. Nasvidenje.
Ja, skauti, ko odraste in tako naprej, prevzamejo vodilno vlogo. A je še kakšna druga možnost, da, da naprimer bolj sproščeno se družijo s tem, da nimajo toliko teh vzgojnih obveznosti, ampak mogoče predvsem dajo prednost druženju? Ja, če želijo recimo preživljati bolj v družbi svojih vrstnikov, ne, ki so že stari več kot 21, lahko 20, 30, 40 in tako dalje. Celo imamo odrasle skaute v drugih deželah, so tudi po 70, 80 let in tako dalje. Ne. Torej, skautstvo je za vse življenje. Ne. To ni samo za mladino, ampak je v skautstvu lahko uživajo tudi odrasli ljudje. Zato recimo imamo pač mi odraslo skautsko organizacijo, v katero se lahko vključi sleherni, ki je nad 21 let, pa ne želi delati kot voditelj pri mladinski skautski organizaciji. Ne. Ta se pa nam priključi in se bo od nas lepo naučil skautskih spretnosti in skautskih vrednot na, za odrasle, tako bom rekel, primerno odraslim. Ne. Če me naučite recepta, kako bi se vse življenje počutil mlad po srcu in po duši, potem bi se vam z veseljem pridružil. Veste kaj, nikoli si ne dopovedujte, da ste stari. Ker ste stari v bistvu toliko, kolikor se počutite. Počutite se pa lahko dobro tudi, če ste po letih starejši. Ali pa star, kaj jaz vem. Važno je, koliko se, kako se počutite. Počutili se bote pa dobro takrat, kadar si ne bote dopovedovali, da je z vami konec. Takrat imate še vedno možnost, da živite kot mlad. Kaj pa boš biti, mlad starec ali zrel mladenič? Torej, po leta ti tako ali tako nič ne povejo, leta, važno je tvoje počutje. Na počutje pa lahko sam vplivaš. In to je važno, to je pomembno. Na počutje pa lahko vplivaš tako, da se prvič ne zapiraš, bi rekel, stikom z mladino, ne stikom z drugimi ljudmi in da se ne zapiraš pot do novih spoznanj. O naravi, o skautstvu, o vrednotah, o krščanstvu, o vsem, kar je lepo. Lepota življenja so za vsakogar in niso nikomor prepovedane. Niso lepote življenja samo za mladino. Lepote življenja so za vse ljudi. To je to. Torej, uživajte v zreli mladosti. Hvala lepa.